skozi sem si predstavljal, da nekaj osvojim, tako da to je bila velika želja. Kapetan, najboljši košarkar tega evropskega prvenstva, Goran Dragić. Danes, ko vemo, kako se je vse skupaj razpletlo, je težko verjeti, da je bil samo 3 dni pred začetkom prvenstva Goran Dragić odločen, da na njem ne bo igral. Ravno kar se je bil vrnil iz Bosne s pogreba svojega dedka. Bil je potrt in misel na odhod z reprezentanco v Helsinke se mu je uprla. Selektorju Igorju Kokoškovu je povedal, da mu je žal, a da ne more priti. Da so nekatere stvari v življenju pač večje od košarke. Potem sem prišel v Slovenijo, oddelal te moje dolžnosti, ki sem imel, bil z ekipo, dvignil pokal, mediji, itd. In se prav spomnim, sem se usedel na avion in sem rekel, hvala Bogu, da je vsega konc, ampak kaj, zdaj prihajamo v Miami in spet moramo z začetka vse začeti, spet priprave, spet to. In sem bil res, ne, tako vse mi je bilo ravno, brez emocij. Ne, nisem bil več vesel, nisem več bil vesel, da grem na trening, ni me več košarka več to veselila, samo spal bi, tako da in pol je to en mesec šlo čez, sem rekel, kaj to nisem jaz. In pa sem vzel psihologa, to sem se začel pogovarjati z njem, to in mi je res pomagal in potem smo gradili počasi, postavili, moram spet si zadati te male cilje in na koncu, da prijam do tega velikega cilja in to je tisto v življenju. Mislim, da je to zelo pomembno, če nimaš cilja v življenju, zakaj se pol boriš? Sem Goran Vojnović in to je podcast Vala 202 o Goranu Dragiću. Podcast Goran je na voljo v vseh aplikacijah za podcaste. Tam se lahko nanj naročite ali ga ocenite, da bo zanj izvedel še kdo. Prav tako je na voljo na spletni strani Val 202 in v aplikaciji RTV 365. Ostanite v podcastu Goran.